volilni prag 4 leta, vemo, da se na področju dediščine ne da kaj dosti napraviti. Jaz kot ustanovitelj restauratorskega društva Ljubljane tudi imam drugačne mnenje, da se je Ljubljana lepo napravila. Jaz sem pripeljal določene stvari v Ljubljano v 20-ih letih, smo nekatere fasade napravili. Ljubljana se, kar se tiče podobe mesta, razglednice, ne obnavlja. Obnovila se je infrastruktura z namenom, da se prelivajo sredstva. To je dokazano. Koliko je koštal tunel, koliko je koštal most, brvi, ki nimajo fasade, jaz vam kot arhitekt lahko povem, pogledajte si www.srp, kjer jaz pišem strokovno o teh zadevah kot arhitekt. To niso, kako bi rekel, dosežki. Tudi, kar se tiče športnih objektov, jaz sodeloval sem pri olimpijadi Münchenski in Montrealski, to niso dosežki. Ti projekti niso verificirani, ker nimajo spremljajočih športnih infrastruktur. Nima rezervnega štadiona, nima malega štadiona za ogrevanje in tako naprej. In športna zveza, mednarodne športne zveze, te to ne more legitimirati. Ne gre na ta način. Gradi se slabo, nepreverjeno in zavestno narobe zavaja javnost. Leta 1984 je bil napravljen preizkus zaradi tržnice. Gospod Šukrej in gospod Vidmar sta napravila študijo. Ve se, da je korito Ljubljance, to se pravi oporni zidovi, so počeni. Jaz sem bil na močni vodni skupnosti, ko smo sredstva za Zmajski morski tudi naprej dobili, da to nekako še drži skupaj. Tu, v tem mestu, se nekateri naši iz mojih krogov, Iliade z SSO-om trenu, igrajo z mestom. In zelo, zelo neresno odločajo o resnih zadevah. Ali pa so prepustili vse nepremičninskim krogom in projektantskim krogom, ki so izdelovali ta projekt, samo z namenom, da se samo en del projekta, ki je nepremičninski, da se spravi v posel velike površine, ki so potrebne za inundacijo, to se pravi, Ljubljana je ogrožena, cel jugozahodni del Ljubljane, približno 43% Ljubljane je pod poplavami, ne takimi, kot so bili leta 27, ker so vsi, bi rekel, ko je tekla reka po Cojzovi navzdol, to bo neprimerno huje, ker je območje zaprto z železnico, avtocesto in tako naprej. Kaj je v tem prostoru, kaj se bo dogajalo, ali bo to Orleans, ali bo kaj druzga, vam jaz ne morem povedati. Država se tudi na tem področju igra z zadevo. Izdala je odlok o prepovedi izdaje gradbenih dovolenj na tem območju. Za nekatere, ker ima upravna enota tu ingerenco, selektivno odloča od primera do primera. Gre za izrazit padec pravne kulture na področju upravne sfere, tudi sodna upravna oblast, to se pravi upravno sodišče, se ne odziva na primeren način. V teh postopkih puščajo, kako bi rekel, odprta vrata, razlagajo si po svoje, gradbena dovoljenja za njih niso izvršljiva, tako naprej. Če pogledam radikalno na zadevo, pomeni, da skozi denacionalizacijo ali skozi izrinjanje nekaterih organizacij, kot so bila Imona in tako naprej, prehajajo kmetijska zemljišča, ki so zavarovana v, bi rekel, z navadnim potrdilom o spremembi namembnosti v roke, ki se ne ukvarja, bi rekel, z to sfero. Gre preprosto za hudo kapitaliziranje mestne rente in odlivanje denarja ven iz mesta in iz države. Kaj to pomeni, je potrebno pogledati. Tu zemljiška knjiga je zatajila, vemo, da pred dvemi leti je izpadel podatek iz zemljiške knjige, ni več sodni podatek, niti kultura, niti kvadratura, samo lastnika, pa parcelo imamo. Vemo, kdo je to napravil in zakaj je to napravil. Pred 5 leti smo poskušali ukrepati. Vse to so mehanizmi skupaj z novim zakonom o vpisu v zemljiško knjigo, da se zadeve speljajo tako, kot nekateri hočejo. Kot je, bom končal tudi z izrekom iz leta 1972, v Karadžorđevi, pa šta vam je drugo, mi smo se uvijek organizovali, kako je to nama odgovaralo. Hvala lepa.
Hvala lepa. Glede vode, kar je gospod arhitekt Figoš povedal, bi vas rad opozoril samo na dve stvari. Ljubljana, zgodovina Ljubljana ne pozna kmečkih uporov. Zakaj? Zato, ker so kmetje lahko fajn prodajali v mestu in so za tega bolj živeli. Edin kmečki upor je bil zato, ker je bil jaz na Ljubljanci, pa je potem zemlja poplavljala. Kdor je pogledal fotografije poplav leta 27, ki ste omenil, sam za ilustracijo, okrog Viške cerkve so se vozili s čolni. Toliko je bila tam visoka voda. Do višine zgornjih stopnic. To ni bistveno. Bistveno je to, da je deponija zapolnjena, da posel ni končan, da je zlom barjanske zemlje, obstoja verjetnost, da odpadne vode pronicajo iz Ljubljanskega polja v Ljubljansko barje. Nehala se študija posetkov Ljubljanskega barja, ker dr. Kodopil, jaz sem bil revident te naloge, je do leta 1992 delal, ojezeritev je, bi rekel, je verjetna in bo zelo kmalo in Ljubljana nima rezervnega vira pitne vode. Ali bo to Krim, zaledje Krima, ali bo to Radovna, to pomenijo veliki stroški, ker so sedanja črpališča kontaminirana. Kakor hitro podtalnica pade in pada zaradi pozidave in ker ni naravne inundacije, ker bo pozidanost, bo nastopil ta prednostni element rasti mesta Ljubljane, ki je bil za časa Hribarja, ki je Ljubljana napravila svoj kvalitetni vodovod, bo to, bi rekel, cokla v razvoju. To se pravi v vire, v infrastrukturo, za te projekte, niti na državi, niti na mestu, ni nobenih sredstev, niti kratkoročno, niti dolgoročno zavarovanje. Kaj pa to pomeni v primeru potresa? Pa mirno lahko pogledate plan, pa boste videli, da v primeru potresa ni niti rezervirana rezervna površina za odvoz ruševin, kar je, bi rekel, nasprotju z soglasjem oziroma s pogoji, ki jih je vojska dala. Da se ministrstva ne odzovejo, ne kmetijsko, ne za notranje zadeve, ne ministrstvo za vojsko, da se ti, ki so soglasodajalci par excellence, ne odzovejo v planu, to je stvar posebnega vprašanja, ki ga je treba druge in na drugačen način, predvsem pa politično rešiti, ker gre za osebno odgovornost ljudi, ki bi bilo treba tukaj tudi imenovati. Hvala lepa. Iskrena hvala. Zdaj smo izčrpali. Jaz bi samo eno prošnjo za medije imel. Jaz sem županski kandidat in prosim, da se me ne omenja kot županskega kandidata tukaj, ampak kot simpatizerja tega gibanja. Sem pa četrto podpisani na pozivu za IPN, za referendum in bom tudi organiziral, jaz sem tudi že vložil določene korake za tržnico in upam, da nam bo pravno to uspelo ob podpori tudi nekaterih pravnih strokovnjakov, ki stojijo za nami. Hvala lepa. Hvala lepa. Arhitekta Mušiča ni bilo tukaj. Jaz sem edino si želel, kaj ne drugo leto v 20-letnici Slovenije in kako lepo bi bilo, če bi naprimer ob 20-letnici Slovenije začel graditi novi NUK, kajti vsaka oblast si postavi seveda en trajni spomenik. Ne? Ampak to prosim, to je pač želja enega zgodovinarja.